Diplomirano inženirko agronomije Mišo Pušenjak, specialistko za zelenjadarstvo, ni potrebno posebej predstavljati. Širšemu krogu kmeta in vrtičkovev je dobro znana. Na tem področju opravlja svoje delo že več kot 30 let. Poleg svojega dela v kmetijsko-svetovalni službi opravlja pomembno delo tudi v publiciranju strokovnih člankov in strokovnih knjig. Kmečki glas jo je zmotil v času dopusta na njenem atriju na Ptuju. Sem se je Miša Pušenjak preselila pred dobrimi 10 leti. Čeprav atri meri le slabih 20 kvadratnih metrov, se v njem dobro vidi Mišina vrtnarska duša. Na dvignjenih gredah goji tako krasne rastline kot zelenjavo. Za sajenjem se Miša poskušala približati naravi. Pravi, da so ji bolj pri srcu angleški vrtovi kot strogo striženi francoski. Sedaj, ob začetku poletja, je Miša pri kmečkem oglasu izdala svojo 7. knjigo z naslovom Zemlja, naše osnovno orodje. Če za zemljo ne skrbimo, so za manj vsi drugi ukrepi. Ob zidu nove knjige Zemlja, naše osnovno orodje smo Mišo Pušenjak vprašali, zakaj skrbeti za zemljo. Odnesemo z vrta, odnesemo tudi vsa hranila, ki jih narava da na tisto mesto. Ne? Zato moramo mi ta hranila nadoknaditi z podobno zadevo. Se pravi, zato tudi organsko gnojenje veliko bolj primerno kot umetna mineralna gnojila. Ne? Tukaj pa nič ne odnašam, jaz tu nič ne režem, ne dajem v vazo, kar mi je sicer žal, ker to je še ena moja želja, da bi kdaj imela še kje, da bi si lahko tedensko vzdrževala tudi vazo z svežim cvetjem, zato tudi ni toliko odnašanja, ne, hranil in pa tudi ni potrebno toliko donašanja ali pa prinašanja hranil. Znana ste kot pomembna in dobro brana avtorica knjig o zelenjavi. Katera knjiga pa je vam najbolj pri srcu? Pri srcu so mi vse, moram reči, ker včasih rečem, da so knjige moji otroci, ampak če bi pa htela priporočati ljudem, pa še vedno velja ta prva zelenjavni vrt, zato ker je učbenik. Vse ostale so v bistvu, ne se so vse ostale, imajo tudi tiste stvari, ki so pač pomembne po naslovu zraven, ampak se mi zdi pa, da v tem zelenjavnem vrtu pa še vedno je zbrano, lahko rečem 90% vsega, kar bi jaz rada ljudem povedala predvsem, ne. Da ne bom rekla, kar je prav, pa kar sodi stroko, ampak kar bi jaz rada ljudem povedala. Zdrave in velike pridelke lahko pričakujete, le če ste prej poskrbeli za zemljo. In vodilo za to najdete v novi knjigi.